Radensko, Pellegrino, pa Donat sem zadev, pa ne gre. Ne gre vse. Pa... Stvar številka 150, Marko Miladinović, Mile. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važen, kaj ti danes z nami tukaj, kje ne začnem. Igralec, gledališka zvezda, filmska zvezda, kreativni direktor, izredno plodovit kreativni direktor. Pisac. Ja. Košarkaš. Košarkaš. Prijatelj. Tenisač, predvsem pa prijatelj. Dobrodošel, Marko. Živjo, Jože. Pozdravljen. Sto let se že menjava za tole zdaj. Ja. Končno. Končno se, ste vi tako hoteli, ne? Bila je prav ena oddaja, mislim, da je Mila to, jer ste vi tako tražili. To se mi zdi super, ja. Tudi naslov. V glavnem, za kva smo danes tukaj? Ja. Mava 8 mineralnih vod, kisle vode, ko rečemo temu. Slatine. Slatine. Ja, v glavnem, Milc, ti ja. Trdeš, da ja. Razpoznaš te kisle vode. Absolutno jih razpoznam. Na kjero bi posebej stavil, da jo boš izbral ven? Donat, takoj, ker sej, donat ne paše sam noter. Ne paše, zato ker ima en, sam malo rigneš, pa takoj veš. Ok, se pravi, donat definitivno yeah. boš razpoznal. Kaj še? San Pellegrino bom takoj prepoznal. San Pellegrino boš razpoznal, tako. Ok? A je, ker poš, se pravi, nek ta exquisite taste. Ti veš, da jaz veliko hodim po restauracijah, ne? In tam v Nobel restauracijah velikrat strežil San Pellegrino in točno vem, kjer je. Ja, Jamnico, definitivno. Jamnico ja. Boš? Radensko, absolutno. Pa dejmo še dano. Vse boš razpoznal. Moram se obričati za kvasov v plastiki, zato ker sem Radenska, pa San Pellegrino se v, se pravi, bil sem Leclercu pa Mercatorju, se dobi v steklenici. Ja. Jaz veš, da imam doma zmer pač Radensko, ker je edina, ki je zihar posod zmer ja. Dobiš v flaši. Ja. Se pravi, to, da je v plastiki, ni moja krivda, ampak trgovska krivda. To je res. Je pa tudi res, da malo meno teža, ker ko sem bil mlajši, sem tudi to znal prepoznati, ali je v steklenici ali v plastiki. To bo naslednja stvar. Kaj pa sam piješ, imaš doma kislo vodo? Imam jo, ampak jo največkrat pijem v kombinaciji. Špricer. Tako. Špricer je super stvar. Menim, ljubša kot pivo. Grem v to smer, da mi bo postala ljubša. Okay. Razmišljam potem. Okay. Super, Mile. Zdaj pa bi te prosil, da ja. Zapustiš malo studio, da jaz znajo kozarce pa to naštimam. Evo, takole, le. Zdaj imava ja. Vse. Tega že vidim, določene že vidim po mehurčkih. Jaz kot ljubitelj kisle vode bi tudi rekel, da se da prepoznati. Kar začni nekje. Kar začniva. Ok, pa greva. Tole bo prva, a? Uh-huh. Ok. Sem. Bom dal to kot ena. S čem, zdaj, kaj bi rekel, da je to? Jaz bi to zdaj za enkrat rekel, ampak to ni moj finalni odgovor. Ne. Jaz bi rekel, da je to San Pellegrino. San Pellegrino, tako ja, lovo ja, ja, ja. Hop. Aha, tukaj je moral dati, ok. Pa greva naprej na tole, ne? Peva naprej. Potreben rigac. Ok, ja, to bo. Tole bo donut, ali... Ne, to bo donut. Ja, za enkrat bo donut. Donzel. Donzli, stari a dobi. A piješ donut doma? Pijem. Ja, až zakaj ga jaz pijem? Ker sem ti enkrat rekel, ti sem enkrat pričal, da ti ne vem kdo rekel, da je to najbolj kvaliteten izdelek športni na svetu in sem jaz pač od takrat naprej, ti smo influencer. Ne, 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 športni, se pravi, ja, za pod treningu, magneziju, ja. Nos magnezija, super, pa ne sem za to, tudi dobro je za zgago, izjemno. Vsi ga reklamirajo za to, za to pretočnost, za pretočni bojler, ampak to meni ta zadnja stvar. Meni tudi ta zadnja. Če priješ dan slab, ful tega spiješ, zjutraj čiščenje vse. Pa gremo naprej. Madonna. Tole bi rekel, skoraj da je jamnica. Jamnica je druga največ, ko jo spijem. Ja. Radenske največ. Na morju zmer jamnico pijem. Puh, pizda. Zdaj pa to, pridemo do točke, ko vse postaje isto, kaj? Vodni somelije obstaja drugače. A ja? Je, ja. Dobro. Daj to Radensko zaenkrat. Radenska? Mhm. Ta je Radenska. Okej. Okay. Ratu je težko. Zdaj pa začelo. To je čist tek nov, to je zdaj... To je tempel. Tempel. Ja, to... Tempel ni slab, sem ne, to ni slab, ampak je najmanj... Tempel je v vinogradu z primerno... Ja, najmanj nega dogodka. A si ga sploh že kdaj pil? Sem. A si reden ja, pil? Ne, reden nisem daleč od tega. Probil sem ga na zadnje, pred mi so gor 1,28 minuta. Uf. Kaj sem rekel tega za prej tempel? Ta je tempel. Ne, dega tega na Remar Kvele. Remar Kvele je bil kjer? Ta zadnji teden. Tale, okej. Remar Kvele. Čak, kaj mi je še ostalo? Ja, San Pellegrino še zdaj nisem določil. Sem. Prvega, ja. Tempel ti je ostal, Dana, pa Kiseljak, Sarajevski. Ti už tudi vse spil. No. Preveč sem si zadal, zdaj Kiseljaka, zdaj tam je tudi zelo Radenska, no. Ta ti je tudi Radenska? Tam je tudi zelo Radenska. Okej. Okay. A dava takole, tukaj vmes, da ti takole dam. Ja, ja. Le, to sta ja. Zdaj Radenski. Ta, ki si nazadnje rekel, ja, sedem, ja. Pa petka. Pa pet, ta, ki smo rekel. A to sem rekel Remar Kvele, ja. Jebem ti.
A kiseljaka še nisem rekel, ne? Ne. Ne pa rabim. Veš kaj je, ne? Donut ima res močnejši ta blurb. Magnezij misliš ta? Neki cink. Something, ja, neki something, ja, ja. A to se upazil, da ustane, da je cink? Na... Ja, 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 mislim... Maurica je na kozarcu. Ja? Se pravi, nisem še kiseljaka, ne? Kiseljaka templa Dano. Se donut sem določil? Ja. Kaj povem, to je, da mora reči Dana. Okay. Tole je Dana, ja. Zdaj moraš pa kiseljak pa tempel še dodati, ker kle se ne moraš odločiti, da je radenska. Ja, okej. Okay. Wow. To je radenska. To da ima pa kaj nam stane pa še? Tempel pa kiseljak. Da je to tempel. Tole je tempel, okej. Okay. Ja. Je pol, lahko jaz tole do konca rečem, da je to kiseljak. Dober si, Jože. Ja. Dragi gledalki, spoštovani gledalci. Koliko bi upal staviti? Rekla sva, da bi mogel zadeti. Ja. San Pellegrino, Donut, pa Kirošeljko, sem te dve. Tri sem 100%. Kjer si tri? Radensko, Pellegrino, pa Donut sem zadev, pa ne gre. Ne gre vse. Pa, sve, tole praviš, da je na tole bi recimo šel staviti, da ima avto. Ja, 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 ne. Mobitel. Ej, ampak... iWatch, kaj je Apple Watch. iWatch. Kaj staviš? Za te tri stavam eno kosilo. Kosilo? Ja. To je veliko. Pa za danes te tri? Pa jaz častim. To je kako? Pošteno. Aj pošteno? To je zelo pošteno. Ampak ne zdaj, mislim, sa čas burek Olimpiji. Ne. Ampak ne zdaj burek Olimpije. Nekje, kjer se usedejo. Nekje, kjer strežejo radensko v steklenici. Oziroma kislo vodo v steklenici. Dogovorjeno, mama. Ja, a lahko sem povohan, vidim, če zadanem jaz donut. Ta v plastiki je malo težega. Dej, fuck off, no. Dej, ne nabije. Ej, za to grem pa staviti pa več teh kusir. Več večin. Nije, ni, ne. Tako, kada sem malo pit se počutim. Kaj, kada si? Sem malo pit. Fuck. Pa sem pil samo vodo. Jaz, najhujše, da donut, a nisem... Ja, jaz tudi, jaz sem... Sem mislil, okay. Kako... Ja. Dej, ba začeti kaj prvi. Dej, ba kar z desne, lepo. Najprej te tri, da vidiva, kje okay. So. Okej. Okay. Tole je San Pellegrino. Mala nervoza. Kaj? San Pellegrino! Yes! Wow! Mile! Bravo! Okej, okay. Dej, gremo naprej, da vidimo donut. Mamicu ti dbra, ej. O, groza! Romer Kuele. Kaba? Ja. Romer Kuele si rekel, da je donut. Shit. To je kar grozen. Ja, to je grozen. Da vidiš radensko? To mojo staro prijateljico, ne? Sarajevski kiseljak. Marječka, pomagaj. Ampak dobar, to je, se mi zdi, dve, kako bi rekel, tradicionalni blagovni znamki, ja, si ja, zamešal. Ja, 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 to je okej. Okay. Ja, ja. Zdaj gre pa naprej. Meni je tole bolj grozen, ampak po svoji romer, donata ne piješ zaradi okusa. Donat pijem zaradi zdravja. Donat si dal Dani. Wow! Da vidimo, če si še sploh kakšno zadev. Se pravi, tole, kaj si ti trdil, da je jamnica... Fuck, ne. Dana. No, se sem vedel. Jamnica Dana. Kiseljak je vstal, yeah. Siguran ne bo pravila, yeah, je tempel. Tempel, no se to je to. Kaj sem to rekel? To si rekel, da je tempel. Yeah. Je radenska. Uh-huh. Se pravi, radensko pa, če tempel cnej, gladko greš, gladko greš na tempel. No. Še tole je jamnica, bo tvoja rumar kvele. Yeah. Je, to je kar slabo. Mile, zelo slabo. Zelo slab rezultat. Si pa zadev San Pellegrino, kar pomeni, da se vidi, da si veliko gostila. Točno to. To ti je pa za priznat, ne? Nisi za ston ti well done, Ljubljana. Ljubljana well done, tako je. Ta izziv moram priznat, da je bil težji, kot sem se predstavljal, ne? Ker kar naenkrat, se pravi, ko prvo poskusaš, ne? Se ti potem... Da te prepodobne. Ja, vse postanejo zelo, zelo podobne in enostavno več zgubiš feeling. Recimo, lahko pa rečem, da sta radenska pa tempa zelo, zelo blizu. Meni je rumor, ko je res najbolj brezvezan. Ja, itak. In me mod, ker opažam, da v enih lokalih zanalaš, ker mislim, da je to od kogakole, yeah. Da ga zanalaš, ne dovolja, da je radenska v steklenici, yeah, yeah. In me to mod. Kaj se lahko naučimo iz tega ven? Da gladko, če, yeah. Da v bistvu je vsem, kjer... Ne, zelo je pač normalno, vse konzumiramo z večjimi čutili in to se
vedno dokaže. Dajmo tako reči, no, ta San Pellegrino je res najbolj kisla voda od vseh kislih voda. In kislo začutiš nekje tle ob strani in to je, nam rekel sem mi posrečilo, to sem pač, to sem zaštekl, ne. Tu zdaj pametuješ pol... Nekako se moram izvleči ven iz tega, iz tega debakla. Jaz bi vam povedal, probajte tudi vi. Ja, ampak res, dejte proba doma, pa napišite spodaj, kako se je vam zdel. Kjero bi priporočil zdaj pod tem debaklom, kot si sam rekel? Mislim, zares, pa največ, zares imam najraj Jamnico pa Radensko, no. Te v bistvu največ konzumiram, no. Ampak v resnici... Tega ne moramo več reči, najbolj ti všeč embalaža. Najbolj mi všeč. Radenske. Zgodba. Ne, kaj pa vam? Generik. Je vam tudi zgodba najbolj pomembna, ali je bolj pomemben vkus same kisle vode? Ne. To si mi prinesel kot darilo. Ja, to si mi prinesel darilo, to pa zdaj delamo. Jus projekt je naredil koledar. Jaz sem velik fan Jus projekta. Imam tudi tam od zune eno ogromno grafiko Jusovo. In to avtomatika, če se ne avtomatika, ne motaš se. V glavnem, ja, 12 motivov smo prav. Če se ne motim, če je tamle odzad. Ja, nisem, ne spomnim se, meni so te mehurčki so me obrnali. E, hud koledar, a to se bo dal pri vas skupaj? To se bo dal pri nas skupaj na useproject.com. Lahko najdete, ponudili ga bomo od jutra naprej, bo na voljo, pred prodaji. In poglejte si, 12 motivov, ki nas, evo, poglejte to uro. Ura, ki je najdalj tekla od vseh ur na svetu. Recimo šolska ura, 100 uro je bilo dolga, tako najdaljša ura. Pa pol. Pol, po moje... E, super, zdajno. Ja. Zelo lepo, javljati, a tudi za skos? To je za skos, to je, mislim, ne, za naslednje leto. Samo za 2024. Ja. To je to, vi pa šerite, lajkite, ker ste pač dobri ljudje, ne? Pa pokličite kaj. Pa sledite Use Project Use na Instagramu. Pa kikiriki tudi. Pa kikiriki šart, Bruce Lee. Bruce Lee. Ajde pa, čau. Čau.